Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice na terenu. Ta trenutek, kot slišite, je kar bučno in je kar gneča, kajti velike priprave tečejo v našem mestu. Jutri na 11. marca bo namreč v Mariboru tradicionalni dan hrvaškega mesta Novalja iz otoka Paga, ki je kar nekaj let zdaj že praktično bi lahko rekli naše pobrateno mesto in vsako leto se seveda tukaj predstavi ta otok in seveda ta kraj. Na drugi strani v Novalji pripravijo tako imenovano Mariborsko noč poleti. No, zdaj je tukaj dan Novalje in jaz sem tu z predsednikom organizacijskega odbora, gospodom Dušanom Simoničem. Gospod Simonič, dober dan. Dober dan, duje, kar mi rečete. A duje, Dušan Simonič duje, torej vi ste od spodaj mogoče? Ali... Ne z občine, sem jaz. A ja, pa če ste doma, tam, če ste iz Dalmacije. A to ne, tu iz Žitečke vasi, sem jaz, samo rad sem pa doli, ne. Pa zdaj, če smo glih že v tem takem feelingu, ne. Tako dobro, duje. Samo hitro, ker imamo res gnečo, ker imamo ogromno za pripraviti. Dobro, duje, dajte malo povedati, torej zadeva bo spet organizirana, kot vidim, pošteno, ne. Ja, seveda, to je tako vsako leto, tako ste rekli, tradicionalno, mi se veselimo skupaj z našim šefom, ne. Tudi vreme nam gre na roko, ne, tako da bo ta Dalmacija še bolj začuti tu, ne, ker jutri bo najbolj topl dan za enkrat, ne. Orjaške te lignje jadranske na plošči bomo imeli, tudi pesem se bo slišala, ta dalmatinska znana, ne. Dobar dan. Zdaj še nič jutri, imamo dneve Novalje tu. Kaj? Danes ne, jutri pa bo, ja, jutri pa kar pridite. Dnevi Novalje so, gospod, ne. A, dnevi Novalje. Novalje? Kak Novalje? Novalje na Pagu, ne, toliko smo pobrateni mi. A pobrateni smo. In se tu predstavljajo. Se vem, ja. Novalje, se vem, ja. Novalje na Pagu, ne. Ker to zdaj, če si dovolj gori, lahko imaš svoje dneve, ne, tam, ko na morje hojiš. No, zdaj... Ja, no, ne, tak je, mislim, kaj zdaj, ne, tak pa če, ne. Jaz sem tudi bil dvakrat s prikolico že na Balatonu, ne, pa tudi ni mojih dnevov, recimo dnevim Balatona, da bi pik salama bila pa mažarke na pol noge, ne, pa kulen. Ne, mi pa si ne moramo tega prvočiti. No, pa malo... Se lahko, ko imajo doli brako, pa pol imajo tudi dneve svoje, ne. Pač, ki imaš brako prikolico, da ima svoje dneve, če si gleda bolj visko, ne. Moja malo... mati je tudi skos na Cres hodila, zakaj ter dneve Cresov nijemo mi. Moja mama bila 20 let, ja hodila, ne. Ja, sej! Dneve Cresov nimamo, ne. Nimamo. No, pa bi lahko imeli tudi, ne. Jaz tudi tam poznam ljudi, recimo, ne. Pa je bolj imel drugo leto na Cresov neki popust, ne, za pavšal, recimo. Čuta, jaz se oprečujem, ampak jaz res moram niti, ker v klapi tudi pojem. Klapi? Klapa, eto zdaj na novo leto zbrana klapa duplek, pa imamo zdaj glih vajo. No, te pa kar dajte, bom jaz, bo Mido z gospodom tu prisluhnila, ne. Na občini sem jaz, na občini si ti, na občini, na občini, na občini smo vsi. Na občini sem jaz, na občini si ti, na občini, na občini, na občini smo vsi. Čiri biri bella Franci Kangler, čiri biri bella Franci Kangler, čiri biri bella Franci Kangler, prijatelju stari. Čiri biri bella Franci Kangler, čiri biri bella Franci Kangler, čiri biri bella Franci Kangler, prijatelju stari. Gospodje, ne zamudite dneve Novalje v našem mestu, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.